Kristusa, da se ti kao vas, bro, ti nisi prešao praznih rok, nisi pa prešao tudi praznega žepa. Nisem prešao ne praznega žepa. Namreč tule sem danes popoldne brusil svinčnik, samo da ga ven dobim, namreč CDF plošček. A bo šlo, kaj pa je zdaj to, veste kaj, napev, napihnil se je, ker ste jokali nanj. A bo šlo, fanta? Jaz mikrofon pa držim. Daj, ajde. Pa da vidim. Nekak plošček, je to bolj nekaj posebno. Ta, pa to je ne mogo. Dobre. Ampak to se zgodi v živu. Počas, evo. Takole, kaj še izla? Tale zgoščenka CD-ček je namreč moje darilo vam. In s podpisom na posvetilu je to hkrati tudi vabilo. Rad bi vas povabil na en koncert, da vidite, kako Boris Kopitar vodi koncert v živo. A poznate glasbo ansambla Toneta Kmetca? Ja. Mami, oj mami. No in, poglejte, v Markovcih pri Ptuju, kjer je čisto zraven v Bukovcih doma Tone Kmetec bil, žal zdaj že, imajo na veliki ponedeljek, ob 4 popovdne, velik koncert, in sicer moški pevski zbor Aloj Štrafela, ja, bo ves koncert posvetil 50-letnici kmečeve glasbe in vas prav lepo vabim, da pridete na ta koncert, torej v Markovcih, v veliki dvorani, veliki ponedeljek, ob 4 popovdne pridite, ne bo vam žal. Evo ga, o! Kok je gotove, kratko je, da znači, hvala lepa, nemoj še na aplauz za Borisa Kopitarja in Ireno Grobešnjegave!